Lep pozdrav tudi od mladih novinarjev iz osnovne šole Antona Škrca. Res smo veseli, da ste danes tukaj z nami. Izkoristili bomo to priložnost in vam tudi mi postavili nekaj vprašanj. A bo težka? Ja, ne vem. Kar strah. A bo za oceno? Ja. No, prvo vprašanje. Ja. Ali se strinjate s trditvijo, da mora vsak ohraniti vsaj malo otroka v sebi? Ja. Jaz sem že iz tistih časov, ko so še dinozauri letali tu okrog. Pa stari genijali so se vozili. Ja. To se pa že stari. Torej, otrok nisem več, ampak še vedno pa poskušam biti otrok. In se veseliti vsakega dne. In kdor se smeji, lahko ostane tudi otrok v sebi. Glede na to, da je bil vaš oče prav tako znan pisatelj, torej pri vas popolnoma drži rek, da jabolko ne pade daleč od drevesa. Ni čisto res. Ne, moja mama je vedno govorila, da je tisto drevo, ki je bil oče, je rastlo nekje v bregu, gor zgore. Ja. In ko je jabolka padla na tla, se je kotalilo daleč, nekam v dolinu, pročisto na drugo drevo. Tako da... Ste vi svoje drevo? Ja, korenine malo enake, z očetom, drevo pa poskušam biti svojo. Mene so tudi vprašali, pa kakve učiteljice, gospod Suhodolčan, kako lepo, da hodite po očetovih stopinjah. Jaz pa pravim, da to ne gre, zato ker on je imel nogo številka 43, jaz sem pa nogo številka 45, tako da so različne stopinje. Ja, še večje. Drugačne. Ampak je bil on vaš vzornik, a še imate koga? Ali ga pa sploh nimate? Jaz imam veliko vzornikov, recimo, en od vzornikov je kuhar Li iz kitajske restauracije na Klancu. In bi jaz tudi znal tako pripraviti kitajsko hrano kot on. Pa še tako knjigo napisal sva. Ja. No, prej ste govorili o Petru Nosu, da je nastal tek, ko ste se vi malo zaleteli. Ne, malo. Dobro. Zaletel. Večkrat. Kaj pa Ranta? Ne, ja tudi to me sprašuje, če sem jaz tisti Ranta, pa nisem, ker sem tudi vam prej pripovedal, da sem bil še v osnovni šoli, sem bil tak... Mini drkalni palček. No pa tudi Metka nisem bil iz te knjige, čeprav so me večkrat zamenjali deklico, kot sem povedal. Tako da meni je prestal edino Spodlak, ker je bil sicer mali, imel je dolg jezik. In se je znal hitro vrniti. V nekem intervju ste izjavili, to sem gledala, da je vas zavarovalni agent enkrat vam tudi prepovedal igrat košarko, poleg tega, da vam je rekel, da morate nositi čelado. Ja, no. In zdaj me zanima, a se zdaj kaj čuvate, ali še se ukvarjate z novim športom, ki se imene kaučo? Ne. Zdaj imam kvatratlon jeklenih. Planine, bicikli, plavanje, pa pizza. To so težke discipline. Stop pizza. Ob obilici knjih, ki jih napišete in množici obiskov, a vam ostane kaj prostega časa? Ogromno. Zakaj? Zato, ker jaz, če sekundo nič ne delam, se mi zdi, da mi je dolg čas. In jaz moram skozi nekaj delati. Tako da še, kot sem vam tudi povedal, prej še v Spanju igram fuzbal. Pa se bo še kam deleti. Za konec, če pa imam kratko vprašanje. Nekaj čiste desne. Čakaj. Ali nam zaupate nekaj, kar še nikoli niste zaupali, noben. In ne bo noben drug vedel sam cela Slovenija. Kaj nikoli nisem povedal. Zdaj sem bil na enem potovanju in kjer so mi ponujali lasulje. Tam so mi v enem mestu ponujali, je bila trgovina z lasuljami in ta prodajalec mi je
Na vsak način hoti prodati lasuljo. Ker da brez las ni. Poskušal sem različne modele. Od blondnih do rjavih, dolgih, kratkih, ampak na koncu sem se odločil, da bom obdržal frizuro tako, kot jo imam zdaj. Okay. To ste zdaj mi prvi izvedli, ker, ker to se je zgodilo pred enim mesecem. No, hvala lepa za odgovore in v čas mi je, da sem se lahko pogovarjala z vami. Čas, da sem hvala, da ste se družili z nami in želim vam, da ohranite otroka v sebi. Ja ne, čekaj, zdaj zelo bom ga dati spat. Čekaj, kam, bom ga doma dal spat. Ne. Ja, pa, je zdaj ura. Ja, a ja, do 10 je lahko po konci, dobro. Najlepša hvala. Hvala vam in uživajte še naprej.